Živjo. Tule pred Simobilovim centrom v ljubljanskem BTC-ju je bila pred dnevi akcija. Fotoreporteri, televizijske kamere, novinari, vse seveda zaradi začetka prodaje novih Apple-ovih iPhone-ov 6. Mem pa so hodili androidaši in se nam tokrat, moram priznati, kar upravičeno čudili, v čem je štos in zakaj takšno razburjenje, če pa na tržišču že dolgo obstajajo Android telefoni, kot je Samsung Galaxy Alpha. Prav tako 4,7-palčni ekran, najnovejša, najmodernejša, najbolj sodobna tehnologija, kar je Samsung premore. Pa še tanjši je za desetinko milimetra. Dizajn je presenetljivo dober, lep, vsaj zgleda ne kot kopija. A ne? Dajmo ga odpreti. Kole. Ok, velika izmenljiva baterija. Mikro ali nano, vse ne vem kako se jim reče, SIM. Dobar. Ogroman ene tehnologije. Octocore procesor, 2 GB rama, fotosenzor za kamero, zna snemati UHD video, torej ultra high definition, NFC je ugrajen. NFC logo, kar pomeni, da se z Alfo samo dotaknem in se prižge in poveže. Fingerprint scanner. Dobar, v prvo, bravo. Tehnologija ta trenutek popolnoma primerljiva z iPhone-om. Nač, grem ga testirat. Najprej seveda, koliko dobre fotke dela. Fotoaparat, ti boš naš subjekt. Kole načinov pa je več. Automatika, portret, šport, panorame, virtualna tura, dvojna kamera. Aha. Glej, lahko sebe ukomponiram v sliko. Dej, usedta se vidva, da jaz slikam. Pet sem. Sedi. Hvala. Nalaž sem psa slikal, da vidim, kako se vidijo dlake in res, hudo, lej, res, vsaka dlaka se mu vidi.